Pozdravljeni. Pred nami je zadnja velika nagrada v sezoni 2023 in tudi tokrat v uvodnem prispevku si bomo kot ponavadi pogledali vse tiste značilnosti ter zanimivosti, še preden se bodo aktivnosti na progi v Abu Dhabiju pričele. Tudi v današnjem uvodnem prispevku se bomo, kot že tolikokrat poprej, najprej ustavili pri dirki iz preteklosti. Nato bomo našo pozornost usmerili k samim lastnostim proge v Abu Dhabiju in nenazadnje na koncu še nekaj minut porabili, seveda za vremensko napoved. In ko sem razmišljal, katera dirka bi bila najbolj primerna za tokratni uvodni prispevek, sem prišel do zaključka, da je tista lanska iz sezone 2022 dirka, ki nam nudi kar nekaj zanimivih iztočnic. Namreč v lanski sezoni smo videli na sami progi, da se je zgodilo marsikaj, na kar smo mi, navdušenci, morda tudi pozabili. In začnimo s samimi kvalifikacijami, kjer smo takoj videli razmerje sil, kar se tiče konstruktorjev. V prvi vrsti oba Red Bulla z Maxom Verstappenom in Sergijem Perezom, v drugi vrsti oba Ferrarija, Charlesom Leclercem in Carlosem Sainzem mlajšim, in v tretji vrsti oba bolida tovarniške ekipe Mercedes z Lewisom Hamiltonom in Georgem Russellom. Tu že prva zanimivost, ki morda jo je marsikdo pozabil, do finala lanske sezone ni bilo še čisto jasno, katera ekipa bo zasedla drugo mesto med konstruktorji, a k temu se bomo še vrnili. In seveda videli smo na sami dirki, da se je zgodilo marsikaj. Seveda Max Verstappen je dirko suvereno vozil od začetka do konca, razen zaradi enega samega kroga, ki ga je prepustil Charlesu Leclercu. Bila je to njegova 15. zmaga na 22 dirkah. Manj kot letos, ampak še zmeraj je bil Max premočan tudi v lanski sezoni. Seveda, gledali smo tudi borbo za drugo mesto na tisti lestvici voznikov in tu sta se spopadla Charles Leclerc ter Sergio Perez. In tu je ponovno zanimivost, na katero moramo biti pozorni. Namreč iz komandnega pulta ekipe Red Bull so prosili Maxa Verstappena, če bi lahko pomagal Sergiju Perezu. A Maxu ni še nekako ušlo iz spomina vse tisto, kar se je zgodilo na veliki nagradi Monaka, ko je med samimi kvalifikacijami ga z nesrečo, namerno ali ne, oviral prav Perez. In to je pomenilo, da Max Verstappen je dokaj osorno odgovoril, da on nikomur ne bo pomagal in da o tem so že na dolgo in široko govorili, ter da ga ne sprašujejo več o tem. Seveda, zgodilo se je, da je Charles Leclerc na cilju bil na drugem mestu, Sergio Perez na tretjem. In prav tako sta se zvrstila tudi na lestvici voznikov. Torej, zaradi Maxa Verstappena bi lahko dejali, da je Sergio Perez izgubil drugo mesto na tisti generalni lestvici. Nekaj, kar se letos ne more ponoviti, kajti Perez je že matematično osvojil tisto prvo mesto med poraženci, med vsemi preostalimi vozniki. A vidi se, pravzaprav, kakšen je karakter, in to govorim o karakterju vseh voznikov v Formuli 1, ki se pri šampionih, še posebej pri Maxu Verstappenu, izjemno močno kaže. Torej, dejstvo, da vsak izmed voznikov misli, da je prav on najboljši, je seveda znana stvar. In pravzaprav takšno obnašanje Maxa Verstappena nas ne sme presenetiti. Težava je v tem,
da v današnjem izjemno politično korektnem času se marsikaj pred javnostjo skrije in vidimo lahko, kako razni vozniki se pred objektivi delajo prijatelje, kot marsikdaj tudi v resničnem svetu, ampak ko so za volanom, ko je spuščen vizir na njihovi čeladi, pravzaprav ne poznajo prijateljev, ne poznajo moštvenih kolegov. Tu ne smemo pozabiti, da dirka v sezoni 2022 v Abu Dhabiju je bila tudi zadnja za Sebastiana Vettla, Nikolaja Latifija in zaenkrat Mika Schumacherja. A zanimivo je, da pravzaprav v sezoni 2022 je Ferrari osvojil drugo mesto med konstruktorji. Red Bull je bil prvak, osvojil je 759 točk, Ferrari na drugem mestu 554, Mercedes na tretjem 515. In seveda vidi se, za koliko je Red Bull odskočil, in tudi med Ferrarijem in Mercedesom razlika je bila malce večja, kot jo bomo lahko spremljali letos. Če pogledamo situacijo pred začetkom vikenda, bomo seveda zopet ugotovili, da Red Bull je že matematično prvak tudi med konstruktorji z 822 točkami, dobrih 60 točk več kot lani, prešteti zadnje dirke. Ferrari je seveda na tretjem mestu, ima 388 točk, zaenkrat Mercedes na drugem mestu jih ima pa 392. Lahko bi dejali, da Red Bull je zbral nekaj točk več kot lani, ampak še zdaleč jih ni zbral toliko manj do tega trenutka kot Ferrari in Mercedes. A videli bomo skupaj, kako se bo razpletel tudi ta boj, ki po mojem mnenju nima kako velikega prestiža. A gre za moje osebno mnenje, s katerim kot običajno se ni treba strinjati. A če smo nekako sedaj povedali vse tiste zanimive točke iz lanskega finala svetovnega prvenstva Formule 1, si tokrat poglejmo progo. Proga je čisto drugačna od tiste, ki smo jo pred tednom dni spremljali v Las Vegasu, bistveno bolj tehnično zahtevna, in vidimo tudi, da konfiguracija vsebuje malce bolj ostre ovinke. A kljub vsemu je Pirelli sem pripeljal isti izbor mešanic, C3, C4 in C5. In sedaj, če pogledamo malce tiste vrednosti, ki se nahajajo na znani tabeli Pirellija, bomo takoj opazili velik premik, veliko razliko od tistega, kar smo videli še pred tednom dni. Vrednosti se gibljejo med 3 in 4, torej so nad tisto povprečno vrednostjo. In če pogledamo pospeševanje, zaviranje, sam oprijem asfalta in seveda evolucijo, ki ni toliko važna, bomo takoj ugotovili, da je tu vrednost 4. In rad bi poudaril, da prav pospeševanje in zaviranje je verjetno tisti glavni element. Kar se tiče samega stresa pneumatik, kar se tiče bočnih sil, kar se tiče abrazivnosti asfalta in seveda tudi aerodinamičnega oprijema, pa bomo takoj videli, da so zadeve tam nekje v povprečju okrog vrednosti 3. In seveda to se odraža tudi na tistem tlaku, ki ga je Pirelli predpisal za pneumatike, govorimo o minimalnem tlaku, ki se ga držijo vse ekipe, kjer lahko vidimo, da na prednjem paru koles je ta postavljen na 22 funtov na kvadratni palec, na zadnjem paru koles pa na 20 funtov na kvadratni palec, kar je velik premik navzdol, glede na tisto, kar smo videli v Las Vegasu. In tudi previsni kot ne smemo pozabiti. Na prednjem paru koles je ta določen na 3,25 stopinje in seveda na zadnjem paru koles na točno 2 stopinji. Lahko bi dejali, da pravzaprav v Abu Dhabiju bo bistveno bolj prišlo do izraza to, kako bodo vozniki
znali postaviti svoje bolide v ovinek in seveda tisto pospeševanje in zviranje bo tudi ključnega pomena. Ne toliko končna hitrost, ki jo bo določen bolid dosegel. A če pogledamo še tisti zadnji prikaz, bomo lahko videli, da pravzaprav, kar se tiče tistih vzdolžnih longitudinalnih sil, prednji par koles ne bo pod takim velikim pritiskom, kar se tiče bočnih sil, bodo pa te malce večje. A pravzaprav tam zadaj na tistem pogonskem paru koles bodo sile najvišje in pnevmatike najbolj pod obremenitvijo. Lahko bi dejali, da zopet proga, ki vsaj po tehničnih lastnostih malce bolj na strani Ferrarija v boju z Mercedesom. Namreč Red Bull tudi v takšnih pogojih bi moral imeti kar večjo prednost. Po mojem osebnem videnju bistveno več, kot smo videli v Las Vegasu. A treba je pogledati še, kakšno bo vreme, in rad bi vas zopet spomnil, da smo v Abu Dhabiju, zato kakšnih padavin in nizkih temperatur ni za pričakovati. V petek sončno, temperature med 22 stopinjami Celzija in 29 stopinjami Celzija. Možnost kakšnih padavin je lepo enaka 0%. Sprememba bo v soboto, ko bo vreme oblačno. V jutranjem času obstaja manjša možnost kakšne plohe med 20 in 30%, ampak te padavine v vsakem primeru ne bodo v času ne tretjega prostega treninga in še manj v času kvalifikacij. Temperature zopet med 22 stopinjami Celzija in 29 stopinjami Celzija. Medtem ko v nedeljo sončno in seveda brez nikakršne možnosti padavin. Temperature bodo zopet med že prej omenjenimi 22 stopinjami Celzija in dvignile se bodo tja do 30 stopinj Celzija. A seveda zapomniti si moramo, da v Abu Dhabiju gre za tako imenovano večerno dirko in sončni žarki na samo temperaturo asfalta, vsaj v tistem drugem delu, ne bodo vplivali preveč. A seveda gre za vremensko napoved, ki tu, kot ste videli, ne bo prinašala kakšnih presenečenj. In pravzaprav pred začetkom samih aktivnosti na progi menim, da smo dobili dovolj informacij. In to je seveda tudi zaključek letošnjega zadnjega uvodnega prispevka. Hvala za vašo pozornost in nasvidenje.